Kot organizacije nam je pomembna vsaka donacija, bodi si materialna, bodi si finančna. Danes, ko smo prijeli materialno donacijo strani belokranjskih čebelarjev, kar nam bo v veliko pomoč, zato se jim ob tej priložnosti zahvaljujemo za to donacijo, razdelili pa jo bomo družinam, kjer je brezposelnost in večje število šol obveznih otrok, tako da smo res veseli te današnje donacije in bo prav koristna in dobrodošla tem družinam.